Dober dan. Odločitve sprejete na današnji seji bodo predstavili minister za finance Klemen Boštjančič in državna sekretarka Saša Jazbec. Prva pa bo imela besedo državna sekretarka na Ministrstvu za zunanje in evropske zadeve, Neva Grašič. Izvolite. Hvala lepa. Vlada je na današnji seji sprejela ukrep proti Benjaminu Netanjahuju, predsedniku vlade države Izrael, ki sledi že sprejetim ukrepom proti dvema ekstremnima izraelskima ministroma Ben-Gvirju in Smotriču. Javnosti je znano, da proti njemu tečejo postopki zaradi storitve vojnih hudodelstev in hudodelstev zoper človečnosti. Med drugim je Meddržavno sodišče že 19. julija 2024 ugotovilo, da več izraelskih politik in praks krši tako mednarodno humanitarno pravo kot pravo človekovih pravic. Zato so vse države zavezane Meddržavnemu sodišču, vključno za Slovenijo, si med drugim ne smejo priznavati zakonitega stanja, ki je posledica te protipravne prisotnosti Izraela na zasedenem palestinskem ozemlju, in ne smejo nuditi nikakršne podpore pri ohranjanju tega stanja. Med drugim je javnosti enako znano, neodvisna preiskovalna komisija Sveta za človekove pravice Združenih narodov je v poročilu o dogajanju v Gazi 16. septembra 2025 ugotovila, da Izrael nad Palestinci izvaja genocid. To je bilo prvič, da je OZN izraelska ravnanja v Gazi označila za genocidna. Sprejetje tega sklepa Vlade Republike Slovenije ne pomeni ukrepa proti izraelskemu ljudstvu, temveč pošilja jasno sporočilo vladi države Izrael, da Slovenija pričakuje dosledno spoštovanje odločitev mednarodnih sodišč in mednarodnega humanitarnega prava. S tem dejanjem Republika Slovenija potrjuje svojo zavezanost mednarodnemu pravu, univerzalnim vrednotam človekovih pravic ter načelni in dosledni zunanji politiki. Vlada Republike Slovenije je na današnji seji sprejela tudi prispevek za delovanje palestinske uprave v skupni vrednosti 1,2 milijona evrov, kar bo Ministrstvo za zunanje in evropske zadeve izvedlo preko mehanizma EU Pegaze. Gre za pobudo Francoske republike, Kraljevine Španije, Kraljevine Norveške in Kraljevine Saudove Arabije o tako imenovani koaliciji za nujno zagotavljanje finančne vzdržnosti palestinske uprave. K sodelovanju so države pobudnice povabile tudi Republiko Slovenijo kot aktivno članico Združenih narodov na podlagi njenega dosedanjega humanitarnega angažmaja za palestinsko prebivalstvo ter dosledne podpore diplomatskim in političnim prizadevanjem za rešitev palestinskega vprašanja. Ministrstvo za zunanje in evropske zadeve ocenjuje, da je kontinuirano delovanje palestinske uprave nujno za vzpostavitev in ohranitev palestinske državnosti. Ob dejstvu, da je Republika Slovenija 4. junija 2024 priznala državo Palestino in da aktivno sodeluje v pobudah za implementacijo rešitev dveh držav, je politično podporo Republike Slovenije nujno podkrepiti tudi s finančnimi sredstvi, kar zagotavljamo z današnjim sprejetjem sklepa vlade. To je ključen korak na poti k miru in izraz mednarodne zavezanosti dejanski uresničitvi dveh držav. Hvala lepa. Hvala, državna sekretarka. Novinarska vprašanja? Ni. Okay. Najlepša hvala. Hvala lepa. Lep dan. Zdaj pa se nam bosta pridružila minister za finance Klemen Boštjančič in državna sekretarka na tem ministrstvu Saša Jazbec, ki bosta predstavila sprejete proračunske dokumente na današnji seji vlade. Tako da vaju kar vabim, da prideta. Naprej, minister. Še počakamo na državno sekretarko? Zdaj po moje je tamle kakšno sekundo. Evo, izvolite, beseda je vajna. Hvala lepa, lepo pozdravljeni. Za nami je še ena zelo pomembna seja. Pravkar smo na vladi soglasno potrdili paket proračunskih dokumentov za prihodnji 2 leti. Proračunske seje so seveda vedno
eden večjih izzivov. Zato smo usklajevanjem posvetili veliko časa, letos še nekoliko več kot prej. Samo da spomnim, namreč druga proračunska seja je bila letos že meseca junija. Torej, naprej naj spomnim, da vlada izvaja oziroma pripravlja pomembne sistemske spremembe na področju prenove plačnega sistema, dolgotrajne oskrbe zdravstva, pokojninske reforme in obrambnih izdatkov. Gre za velike spremembe, ki vplivajo tudi na načrtovanje in izvajanje proračunov. V tem procesu smo iskali čim bolj optimalno razmerje med razvojno naravnanostjo računa in na drugi strani skrbjo za javne finance. Naj navedem še nekaj podrobnosti. Za leto 2026 so prihodki načrtovani v višini 15,6 milijarde evrov, odhodki pa v višini 17,7 milijarde evrov. Proračunski primanjkljaj je predviden v višini 2,1 milijarde evrov oziroma 2,9% BDP. Za leto kasneje, torej 2027, so prihodki načrtovani v višini 16 milijard evrov, odhodki v višini 18,1 milijarde evrov, spet primanjkljaj v višini 2,1 milijarde evrov oziroma 2,8% BDP. V ospredju ostajajo ukrepi namenjeni krepitvi znanosti, zagotavljanju primernih in cenovno dostopnih stanovanj, ukrepi za spodbujanje investicij in pospešitev prehoda v gospodarstvo z visoko produktivnostjo, pokojninsko in zdravstveno varstvo ter odpornost in varnost. Ob tej priložnosti bi rad poudaril, da smo pri pripravi proračuna v vsakem letu sredstva, ki so bila prvotno predvidena za Ministrstvo za obrambo, zmanjšali za 110 milijonov evrov. Ta sredstva smo nato preusmerili na druge resorje, kjer bodo uporabljena za projekte z dvojno rabo. Potrdili smo tudi predlog zakona o izvrševanju proračunov, ki med drugim ureja povprečnino za občine. Ta bo v prihodnjih 2 letih znašala 810 evrov, kar je več od doseženega dogovora za občinami lani. Pogajanja z občinami o povprečnini v prihodnjih 2 letih sicer še niso zaključena. Vmes smo tudi spremenili zakon o financiranju občin, ki seveda tudi naslavlja to tematiko, torej v primeru drugačnega dogovora bo zakon in znesek povprečnine kot običajno prilagojen v postopku sprejemanja v državnem zboru. Letni dodatek za upokojence bo tudi prihodnje leto izplačan v različnih zneskih in sicer v 5 višinah od 160 do 470 evrov. Hvala lepa, toliko zaenkrat, zdaj pa vprašanje. Tako je, verjetno je kar nekaj vprašanj, izvolite. Slovenija. Ja. Razrez proračuna kaže na povečanje sredstev za železnice za 124 milijonov evrov. Ravno včeraj je ministrica Bratušek na dogodku Dual tudi dejala, da ji denarja ne manjka, ampak da ji manjka ljudi. Kako to, da vseeno povečujete sredstva in za katere projekte? Najprej povem, da zelo pozdravljam način dela ministrice Bratušek, ki seveda vedno znova opozori na to, da je ne samo tisto, kar marsikdo, pa to je vedno bilo tako pri pogajanjih o proračunu, ko se resorji borijo za čim večja sredstva, ampak da je potrebno se posvetiti predvsem temu, kako se potem porabljajo ta sredstva, na eni strani učinkovito in na drugi strani, da se sploh porabijo. Govorim predvsem o investicijah, o tem je tudi ona včeraj govorila, torej da je investicije so tudi v proračunu leta 2026 rekordne v višini 2,2 milijardi evrov in ministrica Bratušek je prav na to opozarjala, da je ključno, da bodo te investicije izvedene, ker je seveda v praksi v gradbeni operativi kar veliko težav in posamezni projekti zamujajo, tako da to je tista stvar, ki ji posveča ona in tudi drugi deli vlade veliko pozornosti. Bi imela še vprašanje. Na postavki za znanost je pa zmanjšanje v višini 68 milijonov evrov, pa zakaj? Me zanima. Sicer proračun je precej bolj zapleten, no, kot so seveda posamezne postavke, predvsem zaradi področja obrambe in varnosti in te tako imenovane dvojne rabe. S tem smo se v zadnjih mesecih zelo intenzivno ukvarjali, tako da
del sredstev, s tem je tudi povezano tisto zmanjšanje na proračunu Ministrstva za obrambo. Pravzaprav je cilj, da se sredstva za povečanje varnosti načrtujejo oziroma izvedejo tudi na drugih resorjih, ne pa samo na obrambi, in podobno je tudi z znanostjo in raziskavami. Eno so te bazne raziskave, drugo so pa še druge postavke, ampak verjamem, da bo kolega Papič, ki to področje pokriva in je tudi, verjamem, en najbolj učinkovitih ministrov, to zelo jasno znal razložiti. Pa še zadnje vprašanje, če smem. V zadnjem tednu je bilo veliko govora o obveznih božičnicah, pa me zanima, ali je ob 2-milijardnem primanjkljaju v proračunu res 118 milijonov evrov za izplačilo božičnic javnim uslužbencem. Zdaj smo v predvolilnem obdobju in verjamem, ob tem, ko zmanjka drugih tem, je pač proračunski primanjkljaj tista stvar, ki jo poslušamo in jo bomo poslušali vsaj naslednjih 6 mesecev. Najprej naj sam povem, da kot je meni znano v zadnjih 15 ali 20 letih, Saša, boš ti povedala, je bil samo 2-krat se je zgodilo, da nismo imeli proračunskega primanjkljaja. In ko seveda govorimo o proračunski primanjkljaj sam po sebi še ne pomeni nekaj negativnega, če seveda na drugi strani ta sredstva usmerjamo v učinkovite projekte, investicije, pa še kakšno drugo področje tudi. Seveda se lahko pogovarjamo o tem, kaj so prioritete, prej sem jih že naslovil. Torej, ključno je, da so učinkovito uporabljena in na drugi strani to pa ves čas mandata te vlade delamo, pa se o tem bistveno malo govori. Tisti ključen kriterij, ki se ga tudi v vseh mednarodnih primerjavah uporablja, je, kakšna je naša zadolženost v odstotku od bruto domačega proizvoda. Torej, sama zadolženost ni problematična, tudi povečevanje nominalnih zneskov ni problematično, če se nam zmanjšuje zadolženost merjena v odstotku od BDP-ja. In ta zadolženost se nam zmanjšuje celo obdobje te vlade. Za razliko od prejšnje vlade, ko se je izrazito narasla, ampak seveda za to je upravičilo COVID. V času te vlade so bile vsaj 3 velike krize. Največja naravna nesreča, energetska kriza, inflacija, in da seveda ne govorim zdaj o tem, ker verjamem, da bi imeli dolgoletne posledice, o trgovinskih vojnah, posledice predvsem ameriške, spremembe v ameriški politiki in seveda odzivu sveta. Vse to so krize, s katerimi se mi ukvarjamo, ampak o katerih je seveda bistveno manj govora, kot je bilo v tisti krizi, ki je bila pred nekaj leti. Rok Šuligoj, TV Slovenija. Jaz bi se za trenutek ustavil pri povprečninah. Dejali ste, da je ta znesek zdaj določen, pogovori pa še potekajo. A je to nek znesek, ker ste v bistvu s povišanjem zneska prišli nasproti občinam, je to znesek, ki je blizu njihovih zahtev? Kje in kaj lahko tukaj zdaj pričakujemo, da se bo še odvilo na tem področju? Hvala. Mi smo danes zjutraj pred sejo vlade imeli drugi krog pogovorov, če hočete pogajanj z vsemi 3 združenji glede višine povprečnine za leto 26 in 27. Pravzaprav je običajno, jaz bi si seveda želel na nek način drugače, da bi mi lahko v državni zbor že poslali usklajeno tudi višino povprečnine, ampak še nikoli v zadnjih letih ni bila usklajena do konca septembra. Tako da ta pogajanja, jaz vse, kar lahko povem, da napredujejo uspešno in verjamem, da jih bomo v mesecu oktobru zaključili. Ne bi pa rad prejudiciral, kakšna ta na koncu višina bo, ker je to seveda stvar dogovora z vsemi 3 združenji. Naprej. Žiga Bonča, Pop TV, ampak božičnice pa verjetno oziroma zagotovo še ni vključena v ta proračun, ne glede na to, da še ni sprejet zakon na tem področju. Ja, proračuni nikoli ne zajemajo potencialnih odhodkov, torej velja tako za božičnico kot za katerekoli druge. Proračuni vedno upoštevajo tiste odhodke, ki so zakonsko pač določeni. Pa verjetno vseeno nek izračun, kako bi to vplivalo na nek primanjkljaj? Ja, o tem smo že komunicirali, ko je bila teden nazaj, ko je bila
predlog božičnice predstavljen, neposreden vpliv na odhodkovni strani v primeru sprejetja predloga, ki ga je vlada potrdila oziroma dala pravzaprav v obravnavo socialnim partnerjev, je 118 milijonov letno. Pa še to me zanima, kako na vaše načrtovanje vpliva ohlajanje gospodarstva in pa zmanjšane napovedi te gospodarske rasti. Zdaj, nek pomislek, ki ga je imel fiskalni svet, je bil, če zelo pavšalno povzamem, da rezerve so, ampak dajmo paziti jeseni, ker ne vemo, kaj bo prihodnje leto. Kako na to komentirate? Absolutno se strinjamo ali pa strinjamo s temi opozorili. Gospodarstvo se dejansko ohlaja. Težko je napovedovati, kaj se bo zgodilo v naslednjih mesecih. Že to, kar se je zgodilo od januarja naprej, govorimo o celem svetovnem gospodarstvu in vplivu predvsem trgovinskih vojen, carin, je bilo nenačrtovano. To ni edini, je pa pomemben razlog tudi pri ohlajanju gospodarstva. Na to seveda kot država nimamo vpliva, smo pa dolžni se temu prilagoditi. Tako da zaradi tega seveda so bila tudi na nek način letos pogajanja z posameznimi resorji še nekoliko težja kot prejšnja leta. In poleg tega seveda so vsi proračunski porabniki strani Ministrstva za finance slišali nešteto opozoril o tem, da se gospodarska rast ustavlja in da bo potrebno odhodke v prihodnjih letih temu prilagoditi. Torej, odhodki ne bodo smeli več bistveno rasti. Potem pa se vam zahvaljujem, da ste bili danes z nami in nasvidenje. Hvala lepa.